Danes vas bomo v sklopu akcije Naprej v preteklost popeljali skozi arhitekturo pomnika miru na Cerju in skrite simbole, ki se najdejo v njegovi notranjosti. Ta veličasten spomenik, ki se nahaja za mano, je bil zgrajen v spominu vsem braniteljem slovenske zemlje in postavljen prav tukaj na skrajni rob zahodne Slovenije. Arhitekturni načrt za sam pomnik je bil zasnovan strani že pokojnega profesorja in arhitekta Darka Likarja s pomočjo študentov iz Fakultete za arhitekturo v Ljubljani. Kar 25 metrov visok stolp ima podobo trdnjave, kar simbolizira tudi nekako trdnost in obstoj slovenskega naroda, ki je tukaj skozi vse vojne vihre na tem območju obstal. Gradbeni material je bil seveda za zunanjo fasado uporabljen kraški kamen, saj se nahajamo na kraškem robu. Ta pa značilnostno tudi simbolizira eno pomembno dediščino in sicer obrt kamnoseštva in kamnarstva, ki je bila tudi na Krasu zelo razširjena. Če zunanjost pomnika izgleda nekako bolj surova, trdna, obstojna, se v njegovi notranjosti razneži z nežnimi arhitekturnimi detajli in simboli.